svojo hišo, da bi nas mogli zaščititi. Ampak ki tega ne razumete, ker imate procesorja, ki bi razumeli. So vam vzeli nekaj vod, lobotomijo imate. Ker je osnovna človekova pravica, pravica do miroljubnega zborovanja. In mi smo miroljubno zborovali. Je bil kakšen eksces, je kdo kakšnega udaril, je kdo kakšno kocko vrgo, noben. Miroljubno smo zborovali, kot vedno. Tam, ker gibanje OPS organizira, je mir. Mir in zahteve. V tem se razlikujemo od norcev. Mi želimo mir. In čakali smo od 14. maja, da pridemo na sestanek k ljudmi, ki jih mi plačujemo. In ne, oni ignorirajo. In potem smo šli seveda na, ker smo danes prinesli kronski dokaz, da nas je vlada korporacije Slovenija, ki je ugrabljena strani svetovnih masonov mafije, spravila v kam? Dajte kraj zapustiti! Evo se umakniti! Evo se umakniti! Evo se umakniti! Evo se Vrenke Slovenci, pogledajte se to svinjarijo. Miroljubno je tivoli, da ne bo našel. Tukaj je varovano območje, prosim, da se omaknete. V redu?
šok sam tu, ne. Za to stranu. Ne, pravo. Znači, sam novinar pisao. Ja, da je žao. Ja. Ok, hvala. Ne mene se ne da će biti tu. Ja. Vidli ste nas, da smo šli proti vas, proti vam in Polske tam, da se cel za ubit. Kolega vam je povedal, da se omaknete in se spečal na drugu stran, da ste se sem prišel. In znam vam bo poplačili nam, prav? Zakaj? Zdrav ne upoštevanje ukaza policista, da se omaknete, odstranite, kakor koli že. Jaz nisem demonstrant, jaz sem novinar. Nima veze. Res. Prav? Главное, мы не будем получить налог за
na javnem redu in miru, ampak počakali bomo na policiste iz patrulje do tebe vsem in zdaj je zdaj potrebno, kako boste šel. To je nasprotno, če se še boste zadrževal na območju, iz katerega vam je bilo prepovedano, da ga zapustite, zoper vas Adriano. A ste razumeli? Javni skup. Prišel na javni skup, jaz sem prišel do novinarsko delo delati. Niste upoštevali zakon. Niste upoštevali. Razumete, da niste upoštevali ukaz. Umaknil sem se vsak, što so mi policisti rekli, da se umaknem. Jaz sem se umaknil vsem. Potem ne bi imela mi posle postopka. Če se z našimi ugotovitvami ne strinjate, boste dal zahtevo za sodno varstvo, ne bo zadevo za sodišče. Mislim, da je tako, da je tako kratko rešilo z vami. Prosim, gor, gospodar. Ne morate skoraj. Gracias.
piše, da pa če se vi snimate oziroma prenašate proteste, da pa zaradi tega pa ne radite upoštevati ukaza, ki vam ga je dal policist. Ste se omaknili? Ste se omaknili? Ste šel za policijo? Ja, na drugo stran. No pa kaj, mislim, kaj ne radite? Nisem udeležen iz protesta. Vse do men tega ne bi bilo razdobno. Pa se bom rekel, kako ste. 3D, 7. A si ti rešil pol tist, ki so te? Je to. Ja. Na kamera? Gospoda imamo v postopku. A ja. Ko ste pol se dogovorili? Dobro.
Napisala plačilni nalog in vam ga tudi vročila. S plačilnim nalogom boste dobili tudi nazaj osebni dokument. Potem pa boste se odstranili tukaj, na spodnjem primeru bo zapravo se treba tudi tukaj. Ok, prav? Sirej. Kasuje. Gledajte, novinarja, ki snema zraven, mislim, on pa je lahko tam nekaj v njega, njemu pa ni je dovoljeno. Tam ne imate novinarja, tam ne... Novinarja imate tam ne... Katerega? Tisti le z rumeno jopce. Nimam jaz z njim pristopil, jaz sem z vami, gospod. A je? Ok. Pa po so drugi policisti, ki so dobili z njim pristopil. Come on.
Slušak? Ja. Vidite se. Da li te ja. Sam ponavljak, pa što? Tako ga ima, pa še 50 komentarja. A kje pljuje se? Svira mu djele u strohak. Već? Ne, ne jebe. No se ne ošito se hajka, ne sam. Zanima me, već oni imaju prijavljeno shod, ne? Ja, ja. Sam ne, mislim, če su podmutano zrle, pa... Pa se sam nijam sa skopanje. Budemo, bih daj rekel, da bojo udaril na televiziji. Ja, ja, ja. Če uštejemo 91. Ne 91, ne bude. Kje? Zidlo sam uštavljeno časa. Ja, to misliš? No, sam da je Mirka, jaz živim tle v sosednjem bajči, pa mi gremo na kurac že pol leta. Vem, imajo pak koncerte, pa govore.